Mnenje ljudi glede zaprtja ali odprtja šol se seveda krešejo, a naši naključni sogovorniki so si bili kar enotni. Jaz bi rekla, ne zdaj v šolo. Zakaj? Zato, ker se mi zdi, da rabijo socializacijo. Kvaliteta podanih informacij doma nikakor ne mora biti ista, kot jo nekdo, ki je profesionalno pripravljen na to, da podaja znanje naprej. Ne? Skrajni čas. Trgovine se odpirajo, zapirajo, frizerije se odpirajo, zapirajo. Če mislili, da imajo pozitivne številke, bi se mogla, za moj pojem, najprej in samo šola. Saj ta male bi v šolo poslali. Čim hitreje, čim hitreje. Zakaj? Tja, težko je iti pol na šiht, ne, sestra ima male otroke, ne more na šiht, problem ima pol, ki skus. Mora dva naenkrat taktati, ne. Ravnateljica Mirnopeške osnovne šole Toneta Pavčka Majda Čengija, ki je na Silvestrovo začela petletni mandat, bi si želela, da bi jo 4. januarja pričakal vrvež otrok. V tako tiho in prazno šolo vstopiti je kar težko za učitelja, ker šola so učenci, šola so učitelji, šola so starši, šola so vsi zunanji partnerji in ko prideš v šolo, kjer ni nikogar, je kar malce žalostno. Sta pa mir in tišina prispevala k hitrejši pridobitvi znanj na novem delovnem mestu, dodaja. Šola je lepo opremljena, učenci so dobili tudi računalnike, tisti, kateri so potrebovali, tako da kadrovska zasedba je v redu in zdaj moramo samo še dobiti učence nazaj in potem bomo najsrečnejši na tem svetu. Kaj pa o zaprtju šol menita njena kolega iz Šentjernejske in Topliške šole? Mene skrbi za naše tako otroke v vrtcu kot učence v šoli, ker to biti zaprt med štirimi stenami, nekdo, ki bi mogel se gibati, biti vesel, biti v družbi svojih sovrstnikov, to bo pustilo dolgotrajne posledice, na žalost. Iz stališča COVID je to seveda utemeljena odločitev, ostalo pa zelo težko sodim, ker sem samo ravnatelj osnovne šole in si seveda želim, da se bojo šolski prostori čim prej napolnili z otroki, ker je to v bistvu smisel šole in namen. Se pa, dodaja, po njihovih izkušnjah kaže, da mlajši učenci lažje prenašajo odsotnosti šole, a si želijo stika tako z razrednikom kot sošolci. Zato so dobrodošla srečanja prek Zooma.